Jani Ivanuša bo predstavil stališče Poslanske skupine Slovenske nacionalne stranke. Lep pozdrav vsem prisotnim v dvorani, še posebej vam, predsedujoči, pa seveda predlagateljem zakona. Svoje pripombe k obravnavanem predlogu na Odboru za finance sem zaključil z besedami, da imam raje ljudi kot pa banke. Tokrat bom začel tudi s tem stališčem. Ker imam oziroma imamo radi ljudi kot banke, se strinjam tudi s predlagateljem zakona, da je treba krivice, ki so se zgodile s poslovanjem v švicarskih frankih, nekako popraviti. Nedopustno je, da so banke kovale blazne dobičke na ramenih kreditojemalcev. Najbolj sporni so hipotekarni krediti, ki so jih potrošniki najemali za ureditev stanovanjske problematike. Ustava v svojem 78. členu določa, da država ustvarja možnosti, da si državljani lahko pridobijo primerno stanovanje. Pa res temu tako? Po našem mnenju je bilo to najbolj prezrto ustavno določilo. Nobena vlada ni naredila prav nič, da bi se ta pravica v praksi tudi izvajala. Ker je država oziroma družba kot takšna odpovedala, so naši državljani na svoj način poskušali prihajati do primernega stanovanja. Torej, nagib za sklenitev kreditne pogodbe ni bil nakup luksuznih dobrin, temveč prostora, kjer bo živela družina. Veliko njih si je v tistem obdobju s sklenitvijo kreditne pogodbe reševalo stanovanjski problem, kar je temelj družinskega življenja. Veliko je govora o rodnosti, dejstvo pa je, da se samo z rodnostjo število državljanov ne bo povečalo. Če sklenem, zna se zgoditi, da bomo Slovenci čez čas izumrli. Zato je dolžnost države, da podpre rešitev vsakega posameznika, ki dela na rodnosti, tudi na način, da si s partnerjem ustvari primerno stanovanje, kjer bo družina živela. Gre za posel, ki ga potrošnik običajno sklene le enkrat v življenju, zato mora država še toliko bolj poskrbeti za to varnost. Skoraj vsakdo od nas je bil že na banki nekdaj in se seznani s tem, kako nedostopni, hladni, včasih tudi naduti so bančni uslužbenci. Pričakujejo te skrbno urejene v oblekah in veliki večini jim ni mar, v kakšni socialni stiski so komitenti. Zviška te pogledajo, ko pristopiš do njih, v trenutku, ko vidijo, da bodo lahko na komitentu zaslužili, pa začnejo poslušati. Tako je bilo tudi v teh primerih, saj so bančni službenci kljub temu, da so vedeli za stanje na finančnem trgu, marsikaj zadržali informacijo o obrestni meri zase in so prodali bančno storitev izključno takšno, ki je bila v banki v največjo korist. Največja slabost je, da so za to početje še bili verjetno nagrajeni v obliki kakšne stimulacije za uspešnost preko raznih dodatkov. Potrošnike so zavajali in prikrivali informacije. Kamorkoli pride potrošnik, bodi si je to k zdravniku, bodi si je to bankir, javni uslužbenec oziroma katerakoli oseba, ki nastopa s pozicije položaja, je nujno, da se potrošniku predajo vse informacije v zvezi z zadevo, o kateri sprašuje. Pretočnost informacij je zelo, zelo pomembna z vidika, da se lahko vsak posameznik pravilno odloči. In prav ta pravica se velikokrat krši. Poudarjam pa, kar Slovenska nacionalna stranka vedno zagovarja, je treba pač vseeno zaupati domači valuti in ne tuji. V Slovenski nacionalni stranki bomo zakon podprli soglasno. Hvala lepa. Hvala lepa.